Spoštovane gledalke in gledalci, dober dan in lep pozdrav iz Ljubljane, iz stadiona za Bežigradom. V Ljubljani približno 4000 gledalcev na tribunah ljubljanskega štadiona in tu trenutni vrsti red na listvici prve skupine Slovenija in Bosna, verjetno že brez možnosti za uvrstitev na svetovno prvenstvo, ki bo nastopila v modrih dresih. Postala Bosna iz Hercegovine 1-Dimić, potem 2 Šakić, 3 Beširović, 4 Mombić, 5 Begić, 6 Jaršarević, 7 Glavaš, 8 Halilović, 9 Kotrov, 10 Salihamidzić, 11 Golić. Selektor reprezentance je Fuad Đurović. Za slovensko reprezentanco pa igrajo 1 Bošković, 2 Inzara, 3 Križan, 4 Milanić, 5 Jermanić, 6 Čeh, 7 Novakov, 8 Karić, 9 Zahović, 10 Mitrović in 11 Šimunđa. Zdenko Vrdelnik je v zadnjem trenutku vendarle postavil reprezentanco poškodovanega Zlatka Zahovića, trenutno nedvomno najboljšega slovenskega igralca, ki igra zvrstno na Portugalskem za ekipo Porta, zato pa ni v ekipi Florjančiča, ki se... To je bil torej uvodni del protokola pred vsako mednarodno tekmo. V reprezentanci Bosne nastopa kar 9 igralcev, ki nastopajo v tujini, v tujih klubih, v Sloveniji danes 7 takšnih nogometašev. Bosna in Hercegovina je nekako doumela oziroma selektorski štab, da je potrebno reprezentanco pomladiti. Zvezdniki v reprezentanci Bosne nastopa kar 9 igralcev, ki nastopajo v tujini, v tujih klubih, v Sloveniji danes 7 takšnih nogometašev. Bosna in Hercegovina je nekako doumela oziroma selektorski štab, da je potrebno reprezentanco pomladiti. Klop s Zdenkom Verdenikom je v zadnjih letih dosegla nekaj zelo vidnih rezultatov. Mnogi so mnenja, da so izidi reprezentance srečanju na štadionu na Koševu v Sarajevu premagala 3-kratne svetovne prvake Italijane z 2-1 in tako pred tekmo vezda bosanskega nogometa, ki nastopa za Hamburger Sportsverein. Mlad komaj 19-letni igralec, ki igra že drugo sezono v Bundesligi, v Nemčijo prišel kot prebegnenec in tako izvrstno začel svojo nogometno kariero. Bosanci so prvič v žoge, številko 9 je Meho Kodro, nedvomno prvo ime bosanske reprezentance, saj je še lani igral za najboljšo ekipo na svetu, za moštvo Barcelone. Tu je Englaro in pa tudi del slovenskih pristašev, ki so danes v manjšini. Roka na srce,
pristašev Bosne in Hercegovine, vsaj trikrat toliko kot slovenskih. Prva žoga pri Šimundži. Bosna igra danes šele svojo 8. mednarodno tekmo, 5 porazov ter po 1 zmaga in to je najodločen izid za enkrat za Bosance. Spet Kodro v napadu, Glavaš. Glavaš in Karič. Prekršek Bosni. Amir Karič je znan kot zelo čvrst, občasno tudi nekoliko preoster nogometaš, zato je v svoji karieri, star je namreč šele 22 let, za Silvestra jih bo dopolnil 23, bil že precejkrat izključen. Pred vrati je poizkušal skokom Širica Konjič, Zahovič in sedaj Novak. Eglarov, napad Novaka, tu je sedaj Bolič, priložnost za Boliča, streli gol! 1:0 vodstvo Bosne, strelec pa v 5. minuti Bolič. Drugi gol Boliča v obrambi reprezentance, huda napaka obrambe, je napravil ta napad. Bolič je to izkoristil in Bosna in Hercegovina vodi z 1:0. Edin Bolič, nogometaš Fenerbahče, pogledajte še enkrat to hudo napako Novaka. Bolič je izkoristil priložnost in skoraj z mrtvega kota zadel v polno. Bolič, igralec Fenerbahčeja, strelec edinega gola pred dnevi za svojo ekipo, ki je premagala v Manchesteru United z 1:0. Amir Karič, kar precejkrat pri žogi v tem prvem polčasu. Karič odiguje žogo proti Šimundži, naskočil Jašarević, priložnost za naše in kaj je pokazal sodnik? Gol out vratarju Dediću. Jermaniš se je prikradel na desni strani. Jermaniš danes 25-tič v reprezentanci, seveda ni nogometaš, kot ga napravil Vlatko Glavaš. Pri Fortuni iz Düsseldorfa igra sedaj Šimundža, strel Šimundže in žoga je vratarju Dediću ušla. V drugo pa je bosanski vratar zadržal. Teče 12. minuta prvega polčasa. Pa vsaj dobrih 25. Žoga iz Polska. Ker Jermaniš strelja nevarno. Odlična obramba Dedića. Izvrsten udarec Alfreda Jermaniša, ostaja 1:0 za Bosno. Izvrstno je sedaj meril Jermaniš, pogledajte, Dedić pa se je res izkazal. 70-letnici Nogometne zveze Slovenije. Slovenija nekako ponovno organizirala državno reprezentanco, selekcijo najboljših slovenskih igralcev. To je bila zamisel takratnega in sedanjega predsednika Rudija Zavrla. In prvo tekmo je ta, lahko rečemo, novorojena reprezentanca odigrala prav proti Bosni v Izoli. In gol! 2:0, Kodro! Kakšna mojstrovina Meha Kodra! Mojstrovina Meha Kodra v 30 minuti in Bosna vodi z 2:0. Neverjetno, kaj je sedaj uspelo napraviti Mehu Kodro. Pogledajte še enkrat. Meha Kodro se seveda veseli temu zadetku, njegov prvi reprezentančni gol. Kodro je pokazal res svojo pravnost. Pogledajte tole akcijo. Kodro je žogo nekako zastavil, potem preigral Križana, potem še takole Englara. Bil je že na tleh, v padcu pa je še mimo Boškovića usmeril žogo v mrežo. Prava mojstrovina Meha Kodra, res vrhunskega nogometaša, igralca, ki seveda je Milanič. Milanič in Zahović, še enkrat Jermaniš, Zahović in ponovno Dedić. Zahović nažalost žoge ni najbolje zadev. 25-letni Mariborčan, danes 19-tič v državni reprezentanci, za katero dal 4 gole, ali to priložnost in to je 11 metrovka. 11 metrovka za reprezentanco Slovenije, vratar Dedić je napravil ta prekršek in to je priložnost za Slovenijo, da zniža izid na 2:1.
prekršek vratarja Dediča in upravičen, mislim, da upravičeno do svoje 11 metrovke. Zahovič in vratar Dedič, strel in gol. 2 proti 1. 2 proti 1. Zlatan Zahovič je zavedel premoč. Brez pravih strelov, vse tiste akcije, ki so dišale po golu, pa je razrešen iz vrsti vratar Dedič. Koliko strelja, nima gola. In tokrat napaka naših branilcev, branilec Muhamed Konjić pa je le za las grešil vrata Boška Boškovića. Poglejmo še enkrat napako naših branilcev in v tem trenutku konec srečanja. Konec srečanja v Ljubljani, torej Bosna je dosegla prvo zmago v kvalifikacijah za svetovno prvenstvo. Premagala je Slovenijo z 2:1. Slovenija pa je po 3 srečanjih brez osvojene točke na zadnjem mestu prve kvalifikacijske skupine, v kateri bodita Grčija